Sistem za nadzor tlaka v pneumatikah na instrumentni plošči prikazuje trenuten tlak v pneumatikah. Voznika opozori, če je tlak v pneumatikah prenizek. Po kontroli tlaka v vseh štirih pneumatikah pri hladnih pneumatikah in če je potrebna nastavitev, preverite tlake, navedene na nalepki na levi strani armaturne plošče. In ponastavite referenčne vrednosti prek večfunkcijskega zaslona.